Torej, gospod minister, kako daleč je pogodba med Slovenijo in Hrvaško glede Cimosa? Držijo trditve oziroma informacije, da so blizu dogovora? Zdaj, kako daleč je, morate vprašati DUTB, ker on konkretno dela na tej pogodbi. Lahko pa rečem, da smo ali pa so blizu dogovoru DUTB in pa DAB. In da je vprašanje pač zelo kratkega časa, ko se bo ta zadeva zaključila in sledi že istočasno pol tudi nadaljevanje finiširanja dogovora z kupcem. Pa so, mislim, boste razkrili, morali biti, kakšne rešitve so prevladale, jih veste? Rešitve, ki so predmet dogovora, temeljijo na protokol ali pa dogovoru, ki smo ga s hrvaškim ministrom Marićem naredila na otočcu in tudi vse štiri točke, ali koliko jih je že, so vam znane in temeljijo na tem. Več ne morem in niti ne želim komentirati, zato ker bi rad, da se dogovor čim prej podpiše. Torej, kdaj in kje še ne veste? Kje, ni to pomembno. Kdaj pa mislim, da zelo hitro. Najlepša hvala.